Pozdravljeni. Če smo bili kdaj v gledališču oziroma smo se udeležili kake gledališke predstave, smo lahko opazili igralce in oder, na katerem se vse dogaja. In ta gledališka predstava traja svoj čas, morda samo 15 minut ali celo 1 uro. In vidijo nas, torej vidimo jo z našimi očmi, poslušamo z našimi ušesi in si predstavljamo, kaj nam ta gledališka predstava želi povedati. Ampak to je samo tisto, kar lahko vidimo in opazimo ter začutimo z našimi čutili. Za odrom, torej za vidnim, za zaznavnim, prepoznavnim, se skriva zaodrje, torej prostor, kjer se ta predstava rodi oziroma v samih začetkih nekako ustvari oziroma prične z življenjem. In čas, trud, napor ter energija, ki je potrebna za ustvariti neko gledališko predstavo, je veliko večja, kot si mislimo oziroma kot vidimo na dan gledališke predstave. Tudi v življenju, tudi v naši gledališki predstavi, s našimi čutili lahko le delno vidimo, za kaj v resnici gre. Torej, tisti večji del, tisti širši del, tisti globlji del, iz katerega vse izhaja, pa ne vidimo in ne slišimo. In kljub vsemu se premika oziroma to, kar vidimo, je samo posledica, na nek način posledica tistega nevidnega. In vse, kar vidimo, vse, kar se zgodi in se še bo zgodilo, izhaja iz polja nevidnosti. Tam, lahko bi rekli, za zaveso, se odločajo vse stvari, ki so okrog nas. In to počnemo mi sami. Koliko smo zavedni tega početja, torej koliko se zavedamo tega zaodrja, torej nevidnega sveta, sveta, ki je nedostopno našim očesom, je samo v nas samih. Torej, razlog, ali se zavedamo in v kolikšni meri se tega zavedamo, je odvisno samo od nas. Ker sami smo namreč ustvarjalci tega sveta, vidnega, in sodelujemo predvsem v zaodrju. Vse, kar se dogaja okrog nas in se še bo dogajalo, je na nek način že odločeno za tisto nevidno zaveso. In vsak izmed nas pripomore k tej gledališki
predstavi, ki si jo lahko ogledujemo vsakodnevno. In ko bomo to zvezo oziroma povezavo uvideli, se bomo lahko še bolj poglobili v bistvo, v globino, ne toliko na površino in spet dobili moč ustvarjati svet, ki si ga srčno želimo. Hvala.